Action! Ceasă, dar pentru că e vorba tine, Metec! Scoala Holeticin! Dintr-o fildin! In! Premier nos nami, nova de la una sila, Sasha, vine! Sasha, ca si? Full fine, zlo vesel. Ok, super. In, ta pa imamo mi naslednji teden? Ni da nima. Najprej danes, ja. Ob 6:00 zvečer, imamo podcast z Dejanom Obrezom, športnim komentatorjem, ki bo povedal malo več o mladih, nogometu in pa evropskem nogometnem prvenstvu UEFA Under 21, U21, ki se bo kmalo odvijal tudi v Celju, tako da... Stay tuned danes ob 6:00. Pol pa naslednji teden, ob ponedeljek, začnemo teden z super koncertom. Dead Crew je naš gost, spletni koncert, itak. Ob 7:00 se nam pridružite vsi rockeri, ljubitelji glasbe, vsi ljubitelji glasbe se nam pridružite ob 7:00 v ponedeljek, Facebook Live, YouTube Live, na našem profilu, na profilu Dead Crew, pa na profilu Killing Production, skratka vse posod bomo ob 7:00 v ponedeljek. Koncert. Pa pa imamo v torek. Pol pa imamo v sredo Petro! Kaj imaš Petro v sredo, povej? Ne vem še. Nekaj, ali bomo nekaj malo telovadili, ali pa bomo šli nekaj v hribe, ko bolje bi vikali. Skratka, minuto za šport imamo. Minuto za šport imamo, ja. Šport, ali ne? Tako da, to pol je bo četrte... četrtek bi se spet malo športamo, ker imamo pa turno smučanje s Klemnom. Spletno kavo ob... Šestih. Ob 6:00 imamo Facebook Live s Klemnom o turnem smučanju, tako da vsi ljubitelji turnega smučanja ali pa tisti, ki bi si to želeli postati, se nam pridružite v četvrtek, oziroma kaj se pridružite. To bolje pa... Petek! Ovo pa spet je en koncert. Vse ga tako zelo obvedamo. Lahko da bo zelo. Petek imamo... Petek imamo pa Klon! Klon koncert, skupina Klon in sicer predvajamo ga ob 7:00? 8:00. 8:00 na našem Facebook profilu. Adio! In v petek nas čaka še en koncert, ful glasbeni teden pred nami in sicer skupina... Klon. Klon, ob 8:00 bomo predvajali njihov koncert, ker pač taka situacija, da ne moramo imeti koncerte v živo, zato bomo imeli kar 2 naslednji teden, tako da vsi ljubitelji glasbena se vam pridružite še enkrat v petek ob 8:00 na Facebooku. Hvala, drug teden je ful znamenil športa pa žura. To gre skupaj. Ja, predvsem pa spletnega. Spletnega, na spletu je vse mogoče. Lepo se imejte, pa ne pozabite, da še vedno poteka tole, natečaj za festival, natečaj za najprostovoljca leta 2020. Lahko date prijavo na hana.holetica@mtv.si. Vso dokumentacijo najdete na naši Facebook strani in pa naši spletni strani. To pa je to, ful sem žena. To. Saša, imaš še tega zapovedati? Absolutno nič, ko mi čakam, da se vse zadeve odvijajo. Jej!